smo v novih prostorih dokumentacijskega centra, ki bo zaživel tle čez nekaj mesecev. Skratka, tle bo en tak več namenski prostor. Zdaj v tem hipu je še zelo slabem stanju, ampak mislim, da v mesecu, dveh bo to urejeno. V tej sobi bo pa video montaža in sicer računalniška AC video montaža, kjer mislim, da bomo na leto zmontirali po 50 do 60 gledaliških dram. Tle v naslednjem prostoru bo pa video studio oziroma fotografski studio, kjer bomo pač portretirali Ljubljančane, kjer bomo tudi mogoče snemali kako oddajo o teatru in tako naprej. Skratka nekako v tem smislu imamo želje, da pač v naslednjih 10 letih naredimo čim več dokumentacijskega materiala iz Ljubljane in o Ljubljančanih. Tisto, kar je mesto Ljubljana oziroma župan Ljubljane prispeval za to, da imamo danes tukaj to otvoritev in da se v teh prostorih oživlja gledališko življenje slovenskih teatrov, je na nek način moje minulo delo. Zdaj, na nek način minulo delo pomeni tudi to, kar počne Tone Stojko, moj prijatelj iz davnih tribunaških let, s katerim sva, se v tem kulturnem življenju zelo pogosto srečevala in zelo pogosto strinjala glede mnogih stvari. No, minulo delo Toneta Stojka pa je zdaj postalo na nek način večno živo in večno aktualno, večno navzoče delo slovenskih gledališč, slovenskih igralcev, slovenskih režiserjev. Zato mu moramo biti najbrž vsi, ki se na slovenskem in ljubljanskem kulturo ukvarjamo, pa smo se ukvarjali zelo hvaležni. Jaz mislim, da mu bodo tudi meščanke in meščani hvaležni, ker je to ena zelo, zelo atraktivna lokacija in ker so ti prostori tako zelo lepi, v teh prostorih se bo marsikaj privlačnega dogajalo. Čestitam Tonetu Stojku in vsem, ki so prispevali temu, kar je danes tukaj odprto. Jaz sem tudi Toneta Stojka srečeval na najbolj nemogoči krajih, recimo naših teh različnih političnih sestankov z SMS, različnih teh oporečniških skupin. Seveda je bil tudi na delovnih akcijah, kjer sem jaz del svojih teh organizatorskih sposobnosti preskušal, ampak njegova verjetno najbolj strastna ljubezen, kot sam pravi, je gledališče in gledališka fotografija. Tako da vse stvari, ki jih je počel in vse čestitke, ki jih je ob kakšnih drugih nagradah sprejemal, je nekako rekel, vse to delam zato, da bi pretopil v en spodoben studio, v eno spodobno dejavnost, posvečeno pač gledališču. Zato se jaz tudi z njim veselim tega današnjega dogodka in lahko rečem, da če ne bi bilo v bistvu mesta Ljubljane in v tej kombinaciji srečnega sodelovanja z županom, da bi te prostore verjetno iskali še dalj časa in se, bom rekel, z stališča ministrstva mestu zahvaljujem in priporočam tudi v primeru Toneta Stojka in tudi sicer za naprej. Dejavnost, ki jo pač Tone tu počne, bo potrebno na nek način ovrednotiti tudi znotraj tistih stvari, ki jih počnemo na ministrstvu. Mislim predvsem na to, kar počne za gledališča, nacionalna in druga, in kar počne za gledališki
muzej in jaz bi si srčno želel, da, da vse to v nekem doglednem času postane predmet sporazumov in za gledališče in za gledališkim muzejem. Upam pa, da lahko za svojo voljo temu utrujem čestitam in želim vse dobro. Ponavadi mislimo, da je pravzaprav zaljubljenost neka privatna stvar posameznika, v katero se ne smemo vtikati, zlasti pa širša skupnost na nek način ne sme se ukvarjati z ljubeznijo, ki naj bi bila privatna stvar nekoga, osebe, ki ljubi. No, kvečemu primeru, recimo, kasnem velikih ljubimcev, kot sta tiste dva iz Verone, se zgodi, da se potem ta ljubezenska zgodba postane del pravzaprav čustvovanja, mišljenja, širše skupnosti, se pravi, da to postane stvar vsakega posameznika, stvar umetnosti, stvar tega, kako pravzaprav miti delujejo pravzaprav v življenju. In mislim, da je ta ljubezen Toneta Stojka na nek način presegla tisti kritični prag, ko je še njegova osebna stvar. Mislim, da postala ljubezen Toneta Stojka do teatra oziroma do teatrske fotografije, je postala na nek način veliko naša javna stvar in naša skupna stvar. To, kar je tle noter, je pravzaprav eno veliko bogatstvo in začetek pravzaprav tistega, kar sodobna znanost v gledališču oziroma zgodovina gledališča pravzaprav ponekod, ne posod v Evropi že redno spremlja. Na voljo seveda so posnetki taki in drugačni fotografski in videoposnetki, ki izpričujejo pravzaprav, pričajo o sanjah in kreacijah mnogih garačev, mnogih fantastov, mnogih ljudi, ki čigar delo pravzaprav samo delo ni na nek način prisotno v javnosti in ki jih seveda gledališče, pa tudi seveda vsi tisti, ki znova prihajajo v gledališče, vse preradi pravzaprav zanemarejo, črtajo svojega spomina, kako drugače odrivajo v stran. Zelo je pomembno, da imamo pravzaprav ta dokumentacijski center, da se lahko vračamo pravzaprav študiozno, tako kot se za resno gledališko delo spodobi pravzaprav nekim virom, da lahko primerjamo pravzaprav to, kaj so ljudje naredili pred 5, 10 in več leti. Kajti gledališče je pravzaprav tako kot neka Borgesovska imaginarna veriga, pravzaprav stalno vračanje k nekim istim zgodbam ljubezni in sovraštva, ljubezni in zločina. Ne? Vedno znova se vračamo k Sofokleju, vedno znova se vračamo k Evripidu, k Šekspirju, Čehovu in tako naprej. In to vračanje pravzaprav, to vračanje se zmeri znova dogaja na veliko nek izviren, kreativen, nov način. Prihajajo novi sanjači, prihajajo nove ljubezni, prihajajo nove vizije. Ampak kljub temu se v tej nevidni zlati verigi ljudje, ki so delali pred 100 leti, recimo neke predstave, se ukvarjali z nekimi teksti. Za nas, ali pa za tiste, ki bodo delali za nami, prav tako pomembni so del te skupnosti. Zato je tako važno, da vemo, kaj smo mislili, kaj smo čutili, kaj smo kreirali, kakšne slike, kakšne sanje so obsedali tiste, ki so delali pred nami. To je neka nova kvaliteta v veliku
slovenskem gledališkem življenju ta zarodek ali pa ta, to rojstvo tega dokumentacijskega centra, mislim, da je izjemno pomembna zadeva. Pravzaprav bi tako rekel, življenje, je rekel Shakespeare, drži, oziroma teater drži življenje zrcalno. Jaz ne vem, koliko je to res. Tekst drži, mogoče ima neko videnje življenja in predstava ima neko videnje teksta in gledališka fotografija ima neko svoje videnje, neko zelo specifično videnje gledališča. In mislim, da so vsa ta videnja osebna, tudi kamera, za katero mislimo, da ne misli in da ne čuti, da je hladen aparat, pravzaprav te prinaša zmeri neko sliko, ki izžareva emocijo, ki izžareva misel, ki izžareva eno vsebino. In za razliko od recimo gledališča, ki je, bi rekel, ki umira pravzaprav s tistim trenutkom, ko se zastor spusti, ko je predstava konec, je pa seveda fotografija tista, ki na nek način vendarle preživi. Če uspe ujeti tist trenutek, ki je pravzaprav večnost. No, s tem v zvezi bi rad povedal samo eno anekdoto in s tem tudi končal, kako je... To je namreč zgodba o tele sliki, ki je tele za mano. In sicer to sliko je naredil Tone na eni od vaj, meni se zdi takrat prvič, ko smo šli tega Sizifa nekak spost. In je naslednji dan naredil fotografije in je ta slika bila že od zuni v izložbi drame tam v tisti pasaži. In videl sem številne fotografe, naslednji dan je bilo pa fotografiranje in je drama povabila pač nekatere povabila, druge so se sami najavili, celo vrsto fotografov, ki so tam si ogledovali to sliko. In potem sem te fotografe pozval v prvi vrsti, ko so čakali na ta trenutek, da bo ta skala gor, da bo Jernej Šugman točno na tem mestu in da bo megla, ta oblak megle nad njim. To se ni zgodilo, ker je seveda rekviziter, ki je pritiskal na stroj za meglo, za en trenutek zamudil ali je dal premeglo ali kakorkoli, skratka te megle ni bilo. Videl sem to razočaranje na obrazih teh ljudi, ki so zamudili tist trenutek, ki ga je Stojko ujel in mu zato čestitam. Trenutek večnosti, hvala lepa. Izmeri, ko se spomnim na Toneta, mi ravno njegova podoba prebija ta provincializem. Zakaj? Recimo, če danes predstavim njegovo kaseto, gledališko življenje v Ljubljani, se zmeri, ko se spomni na Toneta, bodisi na njegove kasete, se mi pred očmi pač prikazujo različni prizori. Recimo prizor, ko se Tone znajde v Pragi in se znajde v Pragi na kvadrienalu tudi Václav Havel in on seveda poslika Václav Havla, mu izročimo kaseto slovenske scenografije iz praškega kvadrienala. Drugi se seveda spomni Toneta posredno, ko si poskušam predstavljati, kam se romajo kasete, ki jih naredi za slovenska gledališča, od recimo festivalov v Buenos Airesu, v Hong Kongu, do univerzitetnih predavateljev in študentov v Evropi, v Ameriki, v Kanadi. Vse kasete, ki jih je zdaj že res zelo veliko število, vsi njegove posnetki, ki so bodisi dokumentaristični, bodisi bolj umetniško naravnani, dejansko prebijajo logiko majhnega ljubljanskega prostora. V tem smislu tudi kaseta, ki jo je izdelal letos, ki je eno vrsti kaset, ki jih je izdelal kot prezentacijo slovenske gledališke umetnosti, predstavlja živo ljubljansko gledališko življenje. Mislim, da je Ljubljana ena najbolj živih gledaliških centrov v Evropi in ta kaseta seveda predstavlja to življenje v različnih fragmentih. Fragmenti, ki so spet netipični za recimo take predstavitene kasete, predstavlja tako gledališko življenje nacionalnih, mestnih,
in tako imenovanih repertoarnih gledališč, ob tem pa seveda tudi gledališča, ki so neformalizirana, ki jih v bistvu ne moramo uvrstiti v kakršnekoli formalne strukture, se pravi od SNG drame do gledališča, glej, to ne v bistvu prisoten posod, skoraj da posod, kjer je to mogoče. In ne samo, da v bistvu posname, da zaznamuje na trak neko predstavo, ki bo ostala danost in ki bo v bistvu ostala v zgodovini, mislim, da v bistvu svojim intenzivnim spremljanjem gledališkega življenja je v bistvu že zdaj ustvaril opus, video opus, ki v bistvu bi mogli težko našli primerov. Brez entuzijazma to seveda ne bi šlo. Zato sem še toliko bolj vesel, da se je končno ta njegov video dokumentaristični center uspel nekje ustaliti in da je tudi formalno postalo v bistvu na nek način ves opus, Tonetov opus dobil priznanje in da bomo seveda lahko od vsi ljudje iz Ljubljane in širše okolice lahko enostavno prišli v ta videocenter in si ogledal bogato zgodovino slovenskega gledališča. Hvala, Tone.